prejšnji teden so dobila klic od Forda in sicer, da so za naju pripravili nekaj tazga, malo bolj ameriškega, malo večjega, malo bolj napihnega, nekaj tazga, kar še ni bilo na voljo pri nas. Tako da zdaj ga nama več občudva sem v ameriških filmih, ampak tudi na naših cestah, to je novi Ford Explorer. Če sta vam bila do zdaj Kuga ali pa Edge premejhna, zdaj tukaj nimate več izgovorov, tole je prava ameriška ladja. Dajmo pogledati tale sprednji del, kjer v oči najprej pade ogromna kromirana maska z velikim Fordovim ovalom, kaj je v bistvu sorazmerna z velikostjo avta. Pokrov motorja ima take izbokline, kar ti da videti, da je tale avto ta prava ameriška mišica. Spodaj ima še tele srebrne plastične obrobe, pol, zerima pa še malo bliži. Luči so sicer pričakovano že v polni let tehniki, ampak meni je všeč tale dizajn, ki jih malo spominja na Forda GT. Tukaj na zadnjem delu so tale ogromna škatla lepo zobljena za ključ. Zgore ima tak kar dolg strešni spoiler, oziroma bi rekel relativno dolg za terenca. Pol vidimo tale tipična kromirana letvica tam na sredini prtlažnih vrat, štirje ta pravi rori pa še tele srebrni spodni zaključki odbijačev. Zdaj pa, prej sem nekaj časa tipov, ki se tukaj odpre prtlažnik, pa sem pa opazil tole mehno puščica tukaj in evo, s pritiskom gumba se elektronsko odpre vrata. In kakor vidite, tukaj gre za 7 sedežnika, se pravi tudi tretjo vrsto sedežev, ki jih lahko elektronsko tudi pomaknete dol. Zdaj pa, če podremo še srednjo vrsto, pa dobimo tukaj več kot 2200 litrov prtlažnega prostora, kar je pa res ogromno. Ampak že takole s tema sedežema na tleh je pa tukaj kakor v enem karavanu. Pa še tukaj spodi imamo prostor za odlaganje, kjer je kar nekaj prostora. Seveda spravimo spodi tudi tale polnilni kabel. In pa nasploh je tukaj kar nekaj odlagalnih površin, tudi srednja vrsta sedežev se pomika naprej in nazaj, tako da tudi v tretji vrsti ni malo prostora. Čist predvidljivo je teli drugi vrsti res ogromno prostora, sedeži so pomični naprej in nazaj, tako te že Andraž prej rekel. Zadnje dva oziroma zadnja stranska sedeža sta ogrevana, ima v bistvu tale avto tudi triconska avtomatska klimatska naprava, tako da lahko tudi zadnji potniki oziroma potniki v drugi vrsti uravnavajo. Ima še nekaj odlagalnih površin, tole ima seveda zložljivo. Pa tukaj pri stran se bo videli, ima tudi taka v bistvu lepa polička, da lahko daš noga gor, ker je plastična in nimaš kaj poškodovati. Po pričakovanjih je tale novi Explorer res eno premijsko vozilo. To se opaz pri materialih, pri opremi in pa tudi pri samem dizajnu. Prva stvar, mimo katere ne morem, je tale pokončen zaslon in sistem Sync, ki je meni izjemno všeč in si želim, da bi Ford to implementiral čim prej tudi v ostale modele v Evropi. Pa seveda tale konzola z vrtljivim gumbom za upravljanje menjalnika, voznimi profili in pa raznimi asistenčnimi sistemi. Tale del tukaj za upravljanje klimatske naprave je še zmer analogen, se pravi z gumbi, kar je v bistvu zelo fajn, ker lahko tudi med vožnjo slepo pritiskate te gumbe, pa boste točno vedeli, kaj ste pritisnili. Na voljo ima seveda sprednja dva sedeža ogrevana in hlajena, pa seveda tudi volan in pa sprednje vetrobransko steklo, kar je del zimskega paketa. Potem, če gledamo materiale na sedežih, perforirano usnje, tukaj gor imamo lep dodatek rjavega usnja, ki je del platinum opreme, pa seveda tudi letvice iz pravega lesa, ki lepo povežejo celotno notranjost. Pa še par bombončkov, ki se mi zdi vredno izpostaviti, panoramsko strešno okno, pa seveda tudi voznik ima tukaj digitalni zaslon, katerega dizajn se spreminja glede na vozne profile, Bang & Olufsen ozvočenje, masažni sprednji sedeži, ni da ni, tukaj noter se res počutite luksuzno. Zdaj od same vožnje ne bova lih veliko govorila, ker gre v bistvu za predstavitev in se bova s tem modelom še spoznala bolj podrobno na testu, ga bo takrat res probala za res. Mi je pa tak, v bistvu nisem presenečen, da luknje tukaj dobro požira, ker sem nekako tu od tega avta tudi pričakoval. Na samo velikost se res pele udobno. Bi pa lahko kaj več povedala o motorni paleti, oziroma kaj ni lih paleta na prihod v evropski trg, je v bistvu tale avto pridobil baterijo, se pravi gre za priključnega hibrida. Vsen pa je ohranil tisto ta pravo ameriško noto. To je pa 3-litrski V6 bencinski motor, skupna moč, se pravi z baterijo in tem bencinskim motorjem, je pa 457 konjskih moči. To pa ni tak malo. Zavidanje vreden podatek je tudi navor, ki ga ima v bistvu 825 Nm, kar pa mogoče tudi precej enostavno vleko prikolice do 2,5 ton.
Pa če se kaj spomnite, mi dva so v bistvu že imela Fordov model, ki je bil priključni hibrid in to je bila kuha in v bistvu tudi tale deluje na podoben ali pa bi lahko rekli cel na isti princip, se pravi lahko ste sem na elektriko, lahko sem na benzin, lahko kombinacija, da se tudi polne med zavirjanjem, pač se pravi ta princip je isti, baterija ima 13,6 kWh, je pa tak po VLTP-ju zmore 42 km sem na elektriko. Se boste rekli, ja, tu pa ni velik, ja dober, no, ampak se gre za priključnega hibrida. Danes ste na hitro spoznali ta novega Explorerja v izvedbi Platinum, na voljo tudi ST Line, tisti ima bolj športni, ima športno podvozje, drhačni šivi, malo drhačno usnje, skratka, malo je drhačno, no. Ja, če ga primerjamo s temu, vse kar je tukaj kromiran, je tam v črni barvi, kar lahko izpade malo bolj športno, agresivno, pa seveda noter rdeči šivi, koliko se podob za ta pravega ST Line-a pri Fordu. To je to današnje predstavitve, jaz upam, da ste na kratko spoznali tega le novega Explorerja tako kot midva, pa se že veseliva, da ga dobiva na test in ga peleva na kakšen malo daljši road trip. Ne pozabite subscribe-at, pa se vidimo v naslednjem.